en tus ojos, la noche y el día uno solo. Ko se je zadnjega junijskega večera sonce dotaknilo zemlje, je Leticia Calderon stopila na slovenska tla. Spremljal jo je soprog Marcos Lopez Leon, brez katerega pravi, gre samo na snemanje in na klepet s prijateljicami. In v klepet s prijatelji se je tako prelevila tudi dobrodošlica ekipe Pop TV in slovenskih novic. Leticia pa je tudi že pokazala svojo zvedavost. Na zdravje. Ko smo ji takoj na začetku povedali, da ima v Sloveniji ogromno oboževalcev, ni bila presenečena. Nanje se je pripravila tudi tako, da je s seboj prinesla kup zelenih oblačil in pa seveda vetrovko, na kateri piše Esmeralda. Posebej za njo in za to potovanje so jo sešili v družinskem tekstilnem podjetju. Jaz sem bodyguarding, kaj kam zdaj kotov. Ja, tudi Vilijo je prišel pričakat. Verjetno skrito željo, da bi se to tudi njemu nekod zgodilo. Namreč to, da oboževalci izvohajo, kdaj pride njihova najdražja Esmeralda in jo dolgo, potrpežljivo čakajo. Leticia je doživela prvo veliko presenečenje. Niti v sanjah ni pričakovala tako toplega in množičnega sprejema. Toliko žarečih obrazov, toliko cvetja, majhnih pozornosti, toliko stiskov rok. Slovenija jo je prisrčno sprejela. Medtem, ko so si varuhi reda in miru, prvič odahnili. Prvi dan jo je seveda čakal sprejem v prestolnici. Oboževalci in oboževalke so se pripravljali na njen prihod pred magistrat in ravno tako varnostniki, saj je bilo slutiti, da bo napeto. Bo točno, so se spraševali nekateri. Še malo pa pride, so se živčno tolažili drugi. Ji bom uspel dati nageljčke? Bom dobila podpis? Taka in podobna vprašanja so rojila po glavah prisotnih. Leticia pa je medtem kosila in se pripravljala na sprejem. Fotografi so na kosilu zabeležili tole. Robov vodnjak, priča vseh prič, jo je mirno čakal. Oboževalci pa so potrpežljivo odštevali minute do treh. Ko je pripeljal njen avto, je završalo. Končno bomo živo videli Esmeraldo. Ima res svetle lase? Ima, videla sem jo v novicah. Kako to, da je v telenoveli imela rjave in dolge? Lasulja ali pa lasni vložek, saj veš. Sicer pa je vseeno, lepa je. Pa tako lepo se smeje. In prijazna je videti. Leticia je bila zopet presenečena. Ni pričakovala take množice. To se ji je prvič zgodilo. Res, da je že bila na podobnih potovanjih, a na tako navdušenje še ni naletela. Estoy muy contenta, feliz de estar con toda esta gente y muy emocionada. In Leticia je šla k svojim oboževalcem. Ti ljudje so občutili, da je vlogo zares odigrala s srcem, da je ogromno časa prebila s slepimi, da je doma vadila hojo z zaprtimi očmi, se učila z rokami prepoznavati predmete ter pred ogledalom vadila, kako imeti oči ves čas odprte. Zaupala nam je, da jo je glava na snemanju bolela, saj je zelo naporno gledati, ne da bi mežikal. Med rokovanjem in podpisovanjem se je pogled mnogih zbranih pred magistratom ustavil na njenih dolgih nohtih. V telenoveli si jih je na začetku postrigla in zamazala zemljo, da bi tudi njene roke bile videti kot roke kmečkega dekleta.
V zadnjih delih Esmeralde, ko je postala medicinska sestra, pa si jih je uredila. Kljub temu, da so ji producenti dopovedovali, da nohti niso pomembni. Množica Ljubljančanov in Ljubljančank se je kar pulila za Leticijine slike. V ozadju so se novinari čudili, odkot toliko ljudi in kako da so tako navdušeni. Leticija je na tako vprašanje kasneje odgovarjala s preprosto izjavo. Začutili so, da sem preprosto Leticia Calderon, hči, žena in prijateljica. Takšno, kot so oni sami. Leticia Calderon je druga v družini štirih otrok. Trije bratje pravi so me razvajali, ne pa tudi oče in mama. Najprej so živeli skromno in treba je bilo ribati pot, kuhati za šestčlansko družino, kar je Leticia počela kasneje in včasih počne tudi zdaj. In pravi, da če hočeš, da ti hišna pomočnica dobro očisti, mora znati pokazati, kako se čisti. Sicer je Leticia kot otrok živela ob morju. Rada se spominja terase, s katere se je preko bazena videlo morje. Vse, kar je povezano z morjem, je očara. Tudi na poročno potovanje je šla kar na morje. Mož Marko spravi, da zna kar dobro smučati na vodi, če tudi se Leticia z njim ne strinja. Raje z masko raziskuje podvodni svet, za kar pa v Sloveniji ni bilo časa, v Ljubljani pa sploh ne. Množica pred magistratom se je pulila za podpise. Leticia pa jih je delila z nasmehom in dobro voljo. Ljudi ima zares rada. Mnogi so se spraševali, kako to, da ni njen mož Jose Armando. Vse so krožile govorice, da sta se v času snemanja zares zaljubila. Njen odgovor na tako vprašanje je bil: dober soigralec je, a med nama iskra ni preskočila. V telenoveli jo je najbolj prevzel Melesio, ki je sicer izvrsten gledališki igralec. Najbolj pa jo je v času snemanja prizadela smrt soigralca, ki je igral Fermina. Pravi, da vsa ekipa tistega dne, ko so izvedeli za njegovo smrt, ni mogla nič narediti. Lepe trenutke je preživljala s Fatimo in Domingo, s katerima je hodila jest, medtem ko sta sestra Hilda in Socorrito tudi sicer njeni najboljši prijateljici. Z njima klepeta včasih tudi do 4 zjutraj, tako da se mož že sprašuje, kot hodi. Dogajanje pred magistratom je spremljala ekipa mehiške komercialne televizije Televisa z novinarko Kašo Viderko, ki je prvič prišla v Slovenijo v času vojne in v Mehiko ponesla vesti o Sloveniji. Tega dne je poročala o navdušenju nad telenovelo Esmeralda in Leticijo Calderon v Sloveniji. Navdušenju, ki mu pri nas še nismo bili priča. Leticia se je le stežka prebijala med oboževalci, ekipa pa jo je priganjala, treba je bilo oditi. Predstavnik mestnega sveta ji je pred odhodom zaželel tudi uradno dobrodošlico v Ljubljani, sicer skromno, pa vendarle. Leticiji so vsekakor največ pomenili njeni gledalci in oboževalci. Ti so ji kasneje sledili v hotel in jo čakali do večera. Pa si poljubila, kaj? Ja, jaz sem jo tudi. Po roko mi je dala. Ta malo, on tudi malo, on je tudi zasvojen s tem, da Esmeralda. Eno, dva, tri. Es preciosa. De verdad no me la imaginaba y es preciosa, me han contado que es pequeña, pero de grandes corazones. Where
did you two meet? Well, nos conocimos entrenando en un campo de americano. Yo entreno a su hermano y su hermano era mi jugador. Entonces ahí fue cuando él me presentó con ella y de ahí pues nació la relación, la amistad, ¿sí? What did you think when you first saw him? Bueno, yo lo vi y me caía muy bien. Creo que es una persona muy sensible, muy agradable, con buen humor y buen corazón. Y eso fue lo que nos unió. Y eso fue lo que me llamó la atención de él. When did you get married? Hace 2 años. El 6 de julio vamos a cumplir 2 años. Aquí en Eslovenia. Here in Slovenia is the second anniversary. Great. Babies? No, ahorita no. A lo mejor el próximo año. Próximo año, tal vez. Next year. No en Eslovenia. No. Oh, I hope that. Espero. Estamos trabajando en Eslovenia. Okay, thank you so much. The crowd is really like getting nuts, locos for you. Did you get scared a little bit? Miedo. No. Tenido miedo. Me da miedo que ellos se lastimen o que ellos se caigan o que ellos se no puedan acercarse ni tener un autógrafo, pero si tuviéramos tiempo yo le daría un autógrafo a cada uno, un beso, una foto, pero es imposible. Y quiero aprovechar tu cámara para agradecerle a toda la gente de la televisión, Pop TV, a toda la gente que está aquí abajo, a todos ustedes por este recibimiento y por todas las atenciones que han tenido con mi esposo y conmigo. Gracias. Leticia si še ni pravo pomogla od navdušenja pred magistratom, ko so na njo ponovno plenili fotografi. Zvečer jo je čakala prva slavnostna večerja. Hola, ¿qué tal? Mucho gusto. ¿Cómo estás? Felicidades. Ob nazdravljenju jo je najbolj čudilo to, da je ura pozna, pa se še ni stemnilo. A las 9:30 de la noche, todavía estaba claro el día. I je pripovedovala o svojem pristanku, pa smo ji takoj povedali, da je tako samo na začetku poletja. Esmeralda, son tu ojos. Naslednji dan je obiskala Zavod za slepo in slabovidno mladino v Ljubljani. Hvala. Zavodu je prišla podarit ček, ki bo omogočil nakup učne opreme za izobraževanje slepih. Slepih, katerih življenje je Leticia spoznala vloge Esmeralde in katerih življenje je spremenilo njen pogled na svet. Pravi, da je postala bolj občutljiva na von, okus, otip, skratka na vse čute, ki jih slepi uporabljajo na mesto oči. Naučila se je tudi gledati s srcem, tistega, česar nas je učil že mali princ. Kdor hoče videti, mora gledati s srcem. Bistvo stvari je, o čem ne vidim. Tudi Leticia velikokrat zapre oči, se poglobi vase in skuša začutiti okolico ali človeka. Je mama ob rojstvu mi glas podarila, ki ga je v srcu svojem nosila. Para mí es muy emocionante estar con todos estos niños. Solo quiero decirles que esta emoción no se puede ver, solo se puede sentir. Rada bi rekla, da se tega ne more videti, ampak se lahko samo občuti. Y los voy a traer conmigo siempre. Muchas gracias. Y vedno vas bo nosila sabo srce. Najlepša hvala. Tudi mi še enkrat hvala lepa, da ste med nami. Leticiji tokrat ni bilo treba zapreti oči. Pesem, ki jo je z glasom Slavčka zapela učenka, je ganila prav vse prisotne. V ozadju so se tudi fantomi spremstva zasvetila oči.